Čeprav je razširjena skoraj po vsem svetu, se lisica v likovni umetnosti razmeroma redko pojavlja. Še največkrat jo najdemo v ilustracijah basni in na poslikanih panjskih končnicah, pogosteje pa nastopa v ljudskih pesmih in pregovorih. Krščanska ikonografija lisici ni naklonjena in jo označuje kot grešno in nemoralno. Lisica se je tako uveljavila kot tradicionalna podoba hudiča, ki svojo zvijačnostjo zavaja nedolžne človeške duše in jih pogublja. Ker naj bi imela več partnerjev hkrati, so jo srednjeveški moralisti imeli še za podobo pohotnosti in nečistosti. Na oblikovanje take predstave je vplivala tudi rdečkasta barva njenega kožuha. V srednjem veku so si namreč prostitutke lase barvale z rdečo barvo. Na Slovenskem lisico pogosto najdemo na panjskih končnicah, in sicer v motivih, ki prikazujejo temo narobe sveta, v katerem živali prevzamejo človeške vloge. V Loškem muzeju hranimo končnico Lovčev pogreb, na kateri dve lisički brijeta moškega, lovca, kar ponazarja rečenico briti norca iz koga. Tovrstne motive lahko označimo za satiro stanov in poklicev, v tem primeru slabih lovcev. Lisica se pojavlja še v prizorih plesa in prizorih s kočijo, poznamo pa tudi motiv, kjer se dela mrtvo, da privabi k sebi lovca in ga nato ugrizne. Gre za variacijo starega motiva, poznanega še iz srednjeveških ilustriranih knjig živali ali bestiarijev, le da zvitorepka zdaj ne lovi več ptičev, temveč lovca. Sodobni umetniki podobo lisice uporabljajo v izvirnih kontekstih. Na sliki, kjer so divje reči akademske slikarke Tine Dobrajc, ženska figura, prestavljena iz mestnega v divjo gozdno okolje, razkriva potlačene ženske želje. Avtorica se nanaša tudi na film Antikrist danskega režiserja Larsa von Trierja, v katerem lisica predstavlja kaos in propad. Slogan filma je namreč Kaos vlada, izreče pa ga lisica, medtem ko žre samo sebe. Lisica pogosto nastopa tudi v risankah in slikanicah, kjer jo največkrat odlikujejo bistrost, zvitost in drznost. Prava udomačena lisica pa je svoj čas prebivala tudi na Loškem gradu. Uršulinke, njihove nekdanje lastnice, so namreč na grajskem vrtu imele lisico z imenom Fuksi.